Zdravo, to je MKC. Najverjetneje je mama Manka tista, ki je kriva za nenaden val skaterjev, ki je pljusknil na novomeške pločnike. To so tisti pobje, ki jadrajo na deski, ki nosijo pidžame in ki poslušajo sijetelsko sceno. Nikakor pa ne marajo policajev. Skaterje smo ujeli na delu. Pozoru mame Manke so se tudi v Novem mestu pojavili po vsem svetu razširjeni skejteri, ki zganjajo svoje umetnine po avtobusni postaji in drugih javnih mestih. Čeprav fantje niso prav nič nevarni in ne delajo škode, jih predstavniki oblasti neusmiljeno preganjajo, sami pa bi radi ustanovili klub, vendar žal ne morejo dobiti dovoljenja, ker so še nepolnoletni. Ko bodo starejših, bodo začela zanimati dekleta in na skating bodo pozabili, tako iz vsega ne bo nič. Zato jim pomagajte, saj so tudi skejteri danes del kulture mladih in dejavnosti mladih moramo podpirati in ne zaterati. Včeraj so v fotogaleriji Vista Bojana Radoviča odprli novo razstavo fotografij Borisa Gaberščka. Tudi mi smo si jo ogledali in si rekli, zakaj si je ne bi še vi? KC, bomo mi natočili tukaj pijačo, ne? Mhm. Še ime. To, pa kaj imaš tu? A ja, Metliško, ker smo mi dizajn naredili, ne? Še ime, jaz sem kdo? Jaz sem Metliška Črnina, gledajte MKC. V novomeškem studiu RSL skupina Šeri iz Kikiriki Citya snema svojo ploščo, ki bo namenjena prav vsem generacijam poslušalcev. So se nekateri ukvarjali z videoigrami, drugi pa so poležavali. Šef pa je vzel roke celo sesavec. Nadaljujemo v skate slogu. Poljska malca.
MKC je kriv za vse. No, MKC je seveda kriv za vse. Ostanite še naprej z nami.